Lep pozdrav, moje ime je Urša Milavec, sem vodja Master Change treninga, antistresnega treninga. In danes bi rada z vami delila par besed v zvezi z samim treningom. Torej, kako se spopadati s stresom, kaj so sploh predpogoji ali pa preden začnemo sploh s takim treningom, ki je dejansko trening našega uma, ne, naših misli, da bomo uspešni pri temu. Najprej bi rekla, da predvsem se moramo zavedati, da kadar se počutimo v stresu, smo najverjetneje v nekem porušenem ravnovesju, se znajdemo v stanju porušenega ravnovesja našega uma, telesa in duha. Na enem od teh področij definitivno nekaj ne deluje dobro oziroma imamo nek primankljaj, nek deficit. Torej, zato se v sklopu treninga najprej seveda osredotočimo v to, kako se človek v tem momentu, ko pride do nas, počuti in potem iščemo dejansko tisto področje, ki je najbolj problematično, ki najbolj rabi pomoč in tam začnemo delati najbolj intenzivno. Ampak prej sem rekla, da bom danes govorila bolj o tem, kaj sploh je predpogoj, preden začnemo, da bomo pol tudi uspešni, ko bomo čisto konkretno začeli reševati neko zadevo. Kaj je tistih pet ključev, da bomo uspešni? Prvo je, da postavimo namero. Namero, da si kakršnekoli spremembe, do katere bo že prišlo, ker vnaprej ne vemo točno, do česa bo prišlo, res želimo. In da želimo za to delati, se truditi in tudi mogoče ena določena malo manj prijetna obdobja preživljati zaradi tega, ker vsaka sprememba terja nek čas in neko delo na sebi ali pa mogoče neke nove koncepte razmišljanja, ki pa so lahko na začetku zelo neprijetni ali pa nam vsaj nekako tuji. Torej, da si res želimo to namero postaviti, da si želimo nekaj spremeniti. Tudi takrat, ko recimo pade motivacija, si to treba reči, da smo si to zadali in to želimo speljati do konca. To je prvo. Drugo je, da odpravimo izgovore. Izgovore predvsem v smislu, ker vemo, da ljudje vedno iščemo nek izgovor, zakaj nekaj še nismo naredili, zakaj neko stvar še nismo spremenili, zakaj se nam sploh nekaj dogaja in tako naprej. Nič ne naredimo za to, da bi se kaj drugače zgodilo ali pa spremenili. No in te izgovori vemo, da so v bistvu največji kradljivci časa, našega dragocenega časa, da do spremembe bi dejansko lahko že prej prišlo. In pa tudi nam odvračajo pozornost od bistva, od kjer dejansko je zadeva nekak pereča, nek pereč problem in nas zapeljujejo nekam, kjer se mi malo potolažimo in mislimo, da je tisto to, ampak iz bistva se dejansko oddaljujemo, kadar iščemo izgovore. Tretja stvar je, da prevzamemo odgovornost. To pomeni, da odgovornost v smislu, da čisto vse, kar ljudje naredimo ali pa česa ne naredimo, čisto vse, na kar pomislimo ali pa na kar ne pomislimo, vse, kar je plod naših nekih dejanj, je v bistvu čisto samo naša domena. Torej, noben drug ne more naših življenj živeti, noben drug ne more spremembe namesto nas narediti, noben drug ne more namesto nas nekih nalog in korakov narediti. Torej, in sami rešči, sami smo si odgovorni za odločitve, da bomo nekaj pa zdaj pa spremenili, za korake, vedenja, misli, rezultate, za vse, kar dobivamo, smo v resnici odgovorni sami. In četrta stvar je, da mislimo pozitivno. Torej, se odločimo, da bomo, seveda je to je v bistvu ena najtežjih nalog, ne. Takrat, kada se počutimo v stresu, smo itak občutke neke ogroženosti, nekaj nam ni v redu, nekaj se ne počutimo dobro, takrat smo ali napeti, imamo manjko energije, sploh nimamo nekih volj, želja, da bi sploh karkoli lahko speljali in potem se moramo pa še kakor dobro počutiti, oziroma ne bi še pozitivno razmišljali. Samo to je v bistvu res ena najtežjih nalog, ampak dejansko nam neke pozitivne misli kljub temu, da v tistem momentu jih ne pridejo same od sebe, nam ne šinajo v glavo, ampak jih se moramo kar nekako odločiti, da bomo bolj pozitivno razmišljali, je predpogoj, da se dejansko telo in um sprostita do te mere, da lahko sploh začnemo tvorno sodelovati in z neko voljo nadaljujemo in neko energijo, da pridemo dejansko do nekih sprememb in ciljev. In pa zadnja stvar, ki je pa tudi zelo pomembna, je pa vztrajanje. Torej, tukaj se zelo mi ponovadi pri večini, da ne vztrajajo, ko pride do, rečemo, že spet neke take situacije, ko se več nekih zadev odpre tokom treninga ali pa tokom nekih uvajanja nekih sprememb ali pa nekih navad.
In potem se nam kar na lepem zazdi, da je stvar še hujša, kot je bila prej, ko smo začeli, ampak to je samo neka vmesna faza. Ne? To je neko neprijetno stanje, neke večje megle, neke večje nejasnosti, ki nam je v tistem momentu ni, je res zelo, zelo neprijetna, ampak takrat je treba vztrajati in verjeti, da do spremembe, če nekaj na tem delamo, dejansko korak po korak po korak, bo prišlo. Ne vemo točno kdaj, ampak pač vedno v življenju, sploh če delamo na nekih notranjih vzorcih, nekih spremembah načinov razmišljanja ali pa gledanja na situacije ali pa na odnose, ki jih imamo, ki nas celo življenje spremljajo, potem to ne moramo pričakovati, da se bo to kar čez noč zgodil, ampak se zgodi, sploh če se nekako skozi pomalo dela na tej stvari in začne razmišljati o tej stvari drugače, potem s časom začnemo tudi drugače verjeti to in videti to stvar. Torej, ustrajanje do konca treninga, predvsem ne bo vedno lahko, ne bojo vedno rezultati super, ker nas bojo motivirali naprej, včasih bomo mislili celo, da jih ni, ampak verjeti in enostavno slediti neki viziji do konca in dejansko to nas bo pripeljalo do neke spremembe, ki pa bo potem res zadovoljujoča. Tako da, evo, tukaj sem zdaj dala ene par takih res, če jih še enkrat povzamem, zadev, se to vedno, ko začenjamo z nekim delom, mogoče tudi čist konkretnim pri poslu, se je dobro teh pet stvari, teh pet načel sprejeti in jih potem živeti po njih. Torej, da si postavimo namero, da to želimo speljati do konca in biti v tem najboljši možni, najboljša možna verzija sebe, da odpravimo vse izgovore, ker so izgovori dejansko in jim nehamo tudi verjeti, ne? Ker izgovorom včasih, ko si take niste ene niste stvari ponavljamo, zakaj jih ne naredimo in kar verjamemo že potem, ker mi naš um verjame temu, kar mu govorimo, no, to je dejstvo in če velikrat nekaj ponavljamo, potem je to pač rata naša realnost. Torej, odpravimo izgovore, najprej postavimo namero, da si to želimo in bomo v tem najboljši. Bomo dali res celega sebe v to. Odpravimo izgovore, prevzamemo odgovornost za vse, kar dobivamo, kar smo do zdaj dobivali, smo odgovorni vedno samo sami. Mislimo pozitivno, torej probamo čim bolj pozitivno razmišljati, da se sprosti telo in um in da dejansko pridemo lahko do večka do svoje intuicije, ki je dober naš vodnik potem. Mislimo pozitivno in pa ustrajamo tudi, ko je težko. Tako, to je bilo danes za mene, za danes, mislim, danes, za od mene vse, evo, se mi malo zapletel jezik. Upam, da sem kaj koristnega povedala in se slišimo spet prihodnjič. Hvala za pozornost. Adio.